Jo. Evo, Dušan Ivavar, Dušan pri k meni. Evo, zdravo Dušan. Zdravo. Kako si, Kej? Super. Da si na turniru Sitala Open. Me veseli. S kom pa boš igral zdaj po finalni dvoboj? Igram Mitja Zamudovićem. Z Mitja Zamudovićem, kaj pa načet? Mladim nadobudnim igralcem. Kakšen bo pa rezultat tekme, kaj pričakuješ? Mislim da bo težka. Da bo težka? Da bo težka, borili se bo za zmago, Mitja je že tukaj v vse formi. Kaj pa tvoja žametna levička, kaj bo ne zaradila? Evo, bo delala, dobro. Dobro, potem pa srečno, pa uživaj. Ok, srečno. Aha.